Lepo pozdravljeni v 30. oddaji Aktualno, ki vam bo seveda tudi v teh vročih dneh razkrila pomembnejše dogodke naše regije. Ja, hvala Bogu, iskreno rečeno so vse kamere odporne na vročino. Poglejmo torej, kaj vse smo zabeležili. Torej, referendum o noveli arhivskega zakona se odzvali praznik v četrtni skupnosti mesta Slovengradec. Bili na svečani podelitvi nagrad za inovacije 2013 in ne nazadnje spremljali zadnje dogodke glede urgentnega bloka v splošni bolnišnici Slovengradec. Pobudnikom referenduma za prvo podpisano poslanko Evo Ergel na volišča ni uspelo privabiti zadostnega števila volilnih upravičencev, da bi bil zakon zavrjen. No, referenduma, kot vemo, se je deležilo manj kot 12% volilnih upravičencev, kar je pravzaprav doseglo, malo v športnem žargonu, drugo najnižjo torej volilno udeležbo v celotni slovenski zgodovini oziroma zgodovini slovenskih referendumov, še nekoliko nižjo udeležbo v vsej zgodovini, kot rečeno, torej slovenskih referendumov, je do sedaj imel le še referendum o pokrajinah. No, na spletnih omrežjih ste bržkone tudi sami že ugotovili oziroma že prebrali ali zaznali peticijo in sicer peticijo za poplačilo stroškov referenduma. Lahko povem, da so v tem trenutku zbrali že več kot 1000 podpisov, torej podpisov različnih posameznikov. Predlog torej pobudnikov te peticije pa je takšen, navajam ga dobesedno. Državni zbor naj uzakoni, da stroške neuspešnega referenduma plačajo tisti, ki so ga torej tudi predlagali. Torej naj bodo finančno sposobni, preden gredo v referendumsko gibanje. No, sama sem se v nedeljo dopoldan odpravila na volišče številka 8, seveda v Slovengradcu, in tam poklepetala z članico volilnega odbora, z gospodično Tatjano Potočnik, pa jih seveda prisluhnimo. Zaenkrat je prišlo na volišče 45 volivcev. To je 3%. Imate morda občutek, kakšno volilno udeležbo pričakujete do sreda, do takrat, ko se volišča za to? Volilna udeležba bo po naših predvidevanjih slabša kot na prejšnjih volitvah za Evropski parlament. Torej približno? 10-15%, tam nekje. No, glede na to, da sem malo poprej govorila torej o peticiji za povračilo stroškov referenduma, je prav, da vam oznanim še eno peticijo, katero sem v teh dneh prav tako zasledila na spletnih straneh. Gre torej za peticijo za koroški plebiscit. Snovalci torej te peticije koroškega plebiscita pa so zapisali, navajam ponovno dobesedno. Korošci smo siti mačehovstva državne administracije v Ljubljani, plačujemo davke tej državi, vsi dobički gospodarstva gredo v Ljubljano, vrne pa se v obliki investicij cest, šol, stanovanj, nič. Če pogledamo samo na katastrofalno stanje cestne infrastrukture, hitro cesto bi morali začeti graditi že leta 2008, zdaj jo vlada predstavila v obdobje 2040 do 2050. Spodna Mežiška dolina, Prevalje, Ravne, čaka na obvoznico že 20 let, promet na cesti Prevalje, Ravne pa je največji na Koroškem, večji kot na avtocesti med Smednikom in Omrežjem. S peticijo preverjamo javno mnenje na slovenskem Koroškem, če ste za to, da se slovenska Koroška znova združi z matično deželo Koroško, torej da se slovenska Koroška priključi k državi Avstriji. No, kakšni so dejanski odzivi, lahko bi dejali te dokaj provokativne peticije, vam v tem trenutku seveda še ne morem postreči. Upam, da vam bom lahko torej vse informacije nanizala že v prihodnji četrtkovi oddaji Aktualno, kot seveda upam, da bom lahko govorila tudi z pobudnikom te peticije, ki se je pod peticijo Koroški plebiscit podpisal z kralj Matjaž. Mestno jedro preveva vonj po palačinkah. No, kako tudi ne, se so ob prazniku četrtni skupnosti vsi predstavniki pekli palačinke. No, višek dogodka pa so podeljena priznanja najbolj zaslužnim četrtnim skupnostim. Pa si poglejmo torej nekaj utrinkov. Najprej torej, kako ocenujete obisk, samo predstavitev vseh četrtnih skupnosti? No, danes je praznik četrtnih skupnosti našega mesta, naše mestne občine Slovengradec. Dobro, ura je na začetku, ljudje prihajajo, četrtne skupnosti pa se predstavljajo tokrat s pripravo palačink. Prav je, da je tu nekaj novega, nekaj posebnega, pa ne nazadnje izvirnega, palačinke z različnimi sadnimi domačimi nadevi in kasneje pa je tudi sledi podelitev priznanj, ki jih četrtne skupnosti vsako leto podeljujejo tistim, ki smatrajo, da si jih najbolj zaslužijo. Seveda, na mestni občini smo veseli teh dogodkov na mestnem trgu, na trgu svobode,
Tega si želimo še več, na trg želimo pritegniti čim več ljudi in nekako vdahniti življenje temu našemu lepemu trgu. Ne na zadnje pa tudi morebitni obiskovalci, naključni obiskovalci lahko začutijo nek utrip življenje v našem mestu in prijazne ljudi. Danes je še posebej lepo vreme, tako da bi rekel, da poletje pričnemo z lepim vremenom in s praznikom. In s palačinkami torej. Katere pa so tiste četrtne skupnosti, ki si prislužijo nagrade, kot ste že uvodoma sami dejali? Ja, poglejte, četrtne skupnosti v svojem krogu izberejo nekoga od posameznikov ali društev po merilih in podeljujejo ta priznanja četrtnih skupnosti. Zdaj na pamet ne vem, kdo vse to, ta priznanja dobi, ampak kasneje ob 11. bo razglasitev, bo podelitev teh priznanj. Nekaj je društev, nekaj je posameznikov, no, moram povedati, da od društev četrtna skupnost Mesto Center je podelila letošnje priznanje turističnemu društvu Slovenj Gradec, na kar smo seveda izredno veseli in pa ponosni. Je. Tukaj grejo seveda čestitke tudi vam. Ja, dobro. Društvo je širše, zastopano, seveda priznanje bom prevzel jaz, ampak so posamezniki v društvu oziroma ekipa, ki na tem delamo in veseli nas, da smo tudi pravzaprav v domačem okolju na tak način opaženi in s tem priznanjem je nekako potrditev našega dela. Mi smo sicer že tudi v lanskem letu dobili priznanje Turistične zveze Slovenije, nekatera druga priznanja v preteklosti, ampak mislim, da to današnje priznanje pa je v okviru lokalne skupnosti pravzaprav prvo, kolikor se spomnim in res smo veseli. Je. Zdaj ste odgovarjali torej kot predsednik turističnega društva, če vas lahko poprašam še kot predstavnik občine, kakšni so torej kriteriji za nagrade? Ja, poglejte, kriteriji za nagrade, aktivnost, pripravljenost sodelovanja, pojavljanja v družbi, kakorkoli, na kakršnem koli področju, nek viden prispevek k življenju, k utripu življenja, k urejenosti kraja, tako da so tu, bi rekel, nagrajenci z različnih področji. Skupni pa je prispevek, ki ga dajo v mestno občino Slovenj Gradec v kraj, v življenje v kraju, in tako je tudi prav. Torej danes vse četrtne skupnosti pripravljate palačinke. V čem je torej čar vaših palačink? Čar naših palačink je, da so drugačne od vseh drugih. O čem? Boljše od vseh drugih, pa še lepše so od vseh drugih. Skrobnost ni vaša posebnost. Žalil, zato ker menim, da so vse palačinke, ki se danes pečejo, zelo dobre in imajo vsaka svojo skrivnost. Naša, mi pravzaprav skrivnost imamo v skrivnem receptu in v skrivnih dodatkih, tako da lahko izdam samo tisto, kar se vidi. Vidi se odlično testo, dobro zapečeno, vidi se borovnice, skuhane, zavrete borovnice s sladkorjem, z vanilijem, in vidi se stepena smetana, potem pa samo procedura, kako si sledi. Ne? Borovnice damo na polovičko palačinkinega testa, potem jih zložimo, še enkrat borovnice, potem damo smetano, še enkrat malo za okrasek borovnic in potem najdemo občanko ali pa občana, ki si želi dobrega gusa. No, gledalki in gledalci žal ne morejo vonjati. No? Prisoten je tudi odličen von. Ja, to je pomembno. Tisti, ki se malo ukvarjamo s kuharijo, vemo, da je tako vides, okus in seveda von pomembna sestavina kulinarike in tudi našega procesa priprave teh palačink. To je pa zelo resno. Ne? In kot ste se sami prepričali, je tudi von poleg videza. O okusu boste pa lahko povedali kaj pozneje, ko ste jih probali. Torej, gospa, v čem je čar vaših palačink? Čar mojih palačink, naših palačink je različne vrste marmelada. Ja. So doma pripravljene? Vse so doma pripravljene. Edino
tete, kar je že pušpan, mi rečemo, ali pa kako se reče po slovensko pušpan. Tudi sama ga poznam pod pušman. Ja, pravi pa... rečejo, ali pa pušpan. Korošci tudi pravimo na tek, ja, ja. Na splošno, s čim se se ukvarja četrtna skupnost center, torej tukaj po to stolnico zdaj stojimo? Prireditve imamo, pol po, pa pomagamo, da se, če se kaj naredi, da, po, da jim občanom pomagamo, pa različno, z ročnimi deli. Gospa Košan, s čim se konkretno ukvarja četrtna skupnost Stari trg mesto, sama in verjamem, da tudi gledalke in gledalci vemo, ker vas dostikrat lahko zasledimo tudi v oddaji aktualno na televiziji Slovengradec, a vendar le bi vas prosila za nek kratek povzetek. Ja, zdaj četrtna skupnost Stari trg, odkar ima žensko kot predsednico, se dosti ukvarja z ročnimi deli. Zdaj vsako spomlad vedno imamo neke ustvarjalne delavnice, tudi potem v jeseni nadaljujemo z raznimi jesenskimi aranžmaji, seveda buče so še vedno neka stalnica v Starem trgu. Tako da pravzaprav je tak, kak bi rekel, neki doprinos nekega ženskega predsedstva. Tudi te preditve, ki so zdaj tu v mestu zadnja leta v okviru četrtne skupnosti, je nekak ideja vseh, pa tudi mene in predsednice centra, da pač na tak način pravzaprav tudi malo kulinariko v mesto pripeljamo, malo oživljamo. Drugače pa seveda bom tudi še zdaj enkrat rekla, predvsem zadnje dve leti četrta skupnost Stari trg dela na suhodolnici, zdaj prvi rezultati se vidni, jaz upam, da bo 25. junija uspelo na tak suhodolnica parti. To so bile verjetno več kot polovico mandata, predvsem te naše aktivnosti zelo, zelo intenzivne in hvala Bogu tudi uspešne. Pa še eno stvar naj mogoče poudarim, to, kar v Starem trgu že nekaj časa je na programu, smo že mi kot ta, v tem sestavi svet pri, dobili že od prejšnjega, je to, da nekako redimo pot na grad, da nekako začnemo obnavljati tisto, kar je treba na novo postoriti in to smo tudi zdaj tudi nekako uspešno začeli in pričakujemo, da bomo do konca mandata, to pomeni tam nekje v začetku, v, na sredini septembra tudi naredljeno tako ponovno oživitev oziroma popeljali naše Slovengradčane po, na novo urejeni poti na grad. Čisto na začetku, s čim se lahko ponaša četrtna skupnost Legen? Ja, četrtna skupnost Legen se lahko ponaša z različnimi dejavnostmi. Aktivni smo tako na športnem kot na družbenem področju. No, zelo radi pa se udeležujemo tudi takih srečanj kot so danes, kjer so, kjer je ta praznik četrtni skupnosti. No in kot ste videli, smo pripravili peko palačink. Mislim, to je zadeva že dokaj stara, pa še vedno zelo aktualna. Radi se palačink poslužujejo tako mladi kot malo manj mladi. Za namaze palačink smo izbrali zelo različne zadeve, tam se da videti, razbrati, tako da tisti ljubitelji palačink, ki pridejo, si lahko tudi sami izberejo po lastnem okusu, kaj želijo. S čim se lahko ponaša četrtna skupnost Štibuh in v čem je čar današnjih palačink? Četrtna Štibuh se lahko ponaša, pravzaprav skoraj največja četrtna skupnost v mestni občini Slovengradec. Danes je praznik četrtne skupnosti in tudi družabni del peka palačink. Kakšne so vaše palačinke, poleg tega, da so dobre? Zelo dobre so, so malo drugačne oblike kot vseh ostalih, malo bolj abstraktne oblike, pa kljub temu so dobre. Ja. Kdo skrbi za to abstrakcijo pri palačinka? Ja, vsi pomalem, vsi pomalem. Predvsem pa te naprave, ko jih pečejo. Gospodarska zbornica Slovenije, območna zbornica Koroške, je v teh dneh svečano podelila priznanja in sicer za inovacije v letu 2013. Naj povem, da so podelili 7 bronastih, 8 srebrnih in 5 zlatih priznanj. No, zlate so prejeli inovatorji iz podjetij Niros Metal, Metal Ravne, Gramer Automotiv in iz splošne bolnišnice Slovengradec. Prisluhnimo najprej županu mestne občine Slovengradec, torej gospodu Andreju Času, ki se je prav tako odzval temu vabilu.
poročilu, temu dogodku, na to magistru Damjanu Pušniku iz podjetja Gramar Automotiv in na zadnje še gospe Alenki Avberšek, izvršni direktorici Gospodarske zbornice Slovenije. Ja, to podeljevanje nagrad za inovacije, ki ga organizira Gospodarska zbornica, spremljam že nekaj časa in vedno sem presenečen nad kakovostjo in pa številnostjo inovacij. Letos je bilo seveda enako, veliko inovacij tudi v Slovengradcu, to še posebej je razveseljivo. Menim pa, da so inovacije ta zelo pomemben prvi korak na poti do aplikacije, manjka potem še patent in seveda peljava v proizvodno in mislim, da tu je pomembno, da stojijo na strani inovatorjev tudi lastniki, management in seveda tudi Gospodarska zbornica. To pa je tudi vedno bolj primer v naši družbi. Torej najprej bi vas prosila za par nekih uvodnih besed o današnjem dogodku. Kako komentirate torej vse te inovacije, tudi odstotek žensk med inovatorkami, kateri se dviguje in nenazadnje tudi svojo izjavo, da Slovenija potrebuje pametne ljudi, pametne politike, kot so inovatori. Tukaj sem zaznala torej nek košček, morda neke napovedi, torej da Slovenija vendarle premore pametne ljudi, ampak kot kaže očitno ne v politiki. Slovenija za to, da pridemo zopet na neke bolj zdrave temelje, močno potrebuje ustvarjalnega duha, pametne ljudi in promocijo vsega tistega, kar je dobro, ne zgolj kritiziranje vsega povprek. In gibanje promoviranja inovacij, inovatorjev, ki je zelo pomemben projekt oziroma gibanje, ki ga vodimo že 18 let na Gospodarski zbornici, je pomemben prispevek k drugačni kulturi medsebojnega razumevanja, ki rodi potem na koncu nove produkte, nove programe, ne nazadnje tudi nove trge, ki ohranja delovna mesta in gradi nova. Brez dvoma Slovenija premore ogromno talentov, ogromno znanja v ljudeh. Le da imamo veliko krat te ljudi preveč razdrobljene, preveč vsak v sebi, tudi podjetja, ki so v zelo težki zagati, ko je potrebno sodelovati in s kombinacijo znanj enega, drugega in tretjega ustvariti nekaj povsem novega. Ali nadgraditi tisto, kar že počnemo na bistveno višjo raven. Še v ženska se vas poprašala, torej v teh 13 odstotkih. Okrog strukture inovatorjev moški, ženske, to je pa moja že dolgoletna pripomba, jaz namreč o tem ugibanju že praktično vseh skoraj 18 let. Ne vem zakaj, ampak tam, kjer so v inovacijah, v timih ali vodilne ali udeležene ženske, je na drugačen način sodelovanja. In verjamem, da mnogi med temi, ki so prejemniki priznanj, da imajo v ozadju neke skrite ženske. Usoda ženske pač ta, da smo najmočnejše v neki sivi coni. Ampak vendarle verjamem, da bo tudi ne nazadnje naša promocija tega gibanja doprinesla k temu, da bo delež žensk v inoviranju, povezovanju, ustvarjanju bistveno večji, kot je danes. Morda tudi zato, ker največje inovacije so tiste, ki ne gradijo zgolj na nekih tehnoloških postopkih, na nekih materialnih tehnoloških rešitvah. Največje inovacije so tiste, ki gradijo na čustvih, ki vzbujajo neko potrebo kupca, ki vzbujajo neko personalizacijo, da kupec misli, da je to narejeno samo zanj. Da nekim klasičnim produktom dajo pridih neke nove oblike, nove uporabne vrednosti, ki lahko prinese v klasični industriji zopet nekaj 100 ali celo 1000 delovnih mest. Tega se premalo zavedamo. Upam, da ne bom delovala prehladno, ampak recimo med inovacijami danes, katere so bile predstavljene, mene osebno se je dotaknila zgolj pridelava tiste knjige kot lahko branje. Torej, gledano iz oči ženske, vse ostale inovacije so bile bolj nekoliko tehnične. Star problem pri vseh teh naših prizadevanjih za promoviranje inovacij je, kako ne tehnikom, ne poznavalcem predstaviti, kaj je predmet inovacije. Problem inovatorjev je ta, da tega ne znajo predstaviti velikokrat eden drugemu, da tega ne znajo predstaviti svojim
vodilnim. Kar je pa še težje ali huje, pa to, da tega ne znajo prodati kupcem. In zato je to eno zelo pomembno področje aktivnosti, ki se jih lotevamo tudi na gospodarski zbornici Slovenije, kako to komunikacijsko praznino zapolniti z nekaj več znanja, z nekaj več usposabljanja, ki lahko da neizmerno dodano vrednost za posameznike, za podjetja in za gospodarstvo kot celoto. V beri inovacij, ki jih srečujemo zadnja leta vse pogosteje, se pojavljajo te inovacije ne tehnološke, ne iz podjetij, ampak iz družbenega okolja, iz šolskega sistema, vrtcev, bolnic, glasbenih šol, ki so v bistvu zelo pomemben dejavnik, ker kje se učijo naši otroci ustvarjalnost drugje kot v šolah, v vrtcih. In ne nazadnje je takšna ustvarjalnost zelo pomembna tudi takrat, ko je predmet nekih novih rešitev v domovih za ostarele, v domovih za varstvo prizadetih in tako naprej. Skratka, ta naša aktivnost bi si zelo zaslužila to, da bi jo vodili kot gospodarska zbornica skupaj z Ministrstvom za gospodarski razvoj in tehnologijo, kar nam žal v vseh teh letih doslej ni uspelo. Ravno to sem želela vprašati, ali so morda že kakšni premiki torej v tej povezavi? Ja, zdaj bom povedala čisto tako, kot je. Včeraj sva bila z ministrom Dragonjo na eni podobni prireditvi. Žal mi je, da se njegov mandat izteka. Mora biti se še kdaj srečamo. Verjamem, da z razumevanjem, kakršnega kaže on, ker pač prihaja iz gospodarstva, je za tako skupno aktivnost samo kratek korak. Samo odločitev je potrebna, ker ni, nerazumno je, da delamo vsak po svoje. Omenjali ste obletnico delovanja podjetja, tudi da je prodaja narasla za dobri 46 milijonov evrov. Žal vas vendarle moram poprašati, kaj je v tistih 20 ljudeh, ki boste odpustili? Ja, to je dejansko za prestrukturiranje znotraj koncerna. Ne? To pomeni, število ljudi pri nas se žal zmanjšuje za teh 20 ljudi, ki jih bomo pač prerasporejali znotraj podjetja po ostalih tehnologijah. Predvsem se tiče to oddelka šivanja. Ne? To pomeni, šivanje bomo prerasporejali na ostale programe, tako da naše skupno je število zaposlenih dejansko se bo konc leta znižalo. Ja? Na splošno inovacije, kako ocenujete, če ostaneva zdaj v tem trenutku, torej pri tem dogodku? Na splošno ocenujem, da je v bistvu ta sistem ali pa prisotnost inovacijske klime na Koroškem dobra. Ne? Tudi, kar vidimo v bistvu z nagrajenci, ne? Da je to prisotno v veliko podjetjih na Koroškem, sicer tudi v Sloveniji, ampak Koroška mislim, da je kar v višji sredini, ne? Po inovacijah. Tu bi izpostavil tudi naše podjetje, kjer ta inovacijska klima živi praktično od samega začetka in je nekak rdeča nit v podjetju. Tudi motivacijski sistem v podjetju je zgrajen na ta način, da to spodbuja, tako da mislim, da smo lahko kar zadovoljni z samim napredkom, ki nam seveda omogoča tudi pridobitve novih kupcev in pa ohranjene konkurenčnosti. Ne? Iz splošne bolnišnice v Slovengradcu pa sem v teh dneh prejela še informacijo, da je služba vlade Republike Slovenije izdala odločbo o dodelitvi sredstev in sicer za izgradnjo urgentnega bloka splošne bolnišnice Slovengradec, pa je najbolje, da vam kar preberem sporočilo za javnost. Torej, služba vlade Republike Slovenije za razvoj in kohezijsko politiko v vlogi organa upravljanja je izdala odločbo o dodeliti sredstev za projekt urgentni center Slovengradec, ki bo prispeval k povečani hitrosti in učinkovitosti obravnave nujnih akutnih stanj v Koroški regiji. No, za projekt v vrednosti 5,3 milijona evrov bo Evropski sklad za regionalni razvoj prispeval skoraj 4 milijone evrov. Naložba v urgentni center Slovengradec obsega gradbeno-obrtniška dela, elektroinstalacije, strojne instalacije, zunanja dela ter dobavo opreme. Izbrana lokacija urgentnega centra je predvidena ob obstoječem delu splošne bolnišnice Slovengradec. Namen izgradnje urgentnega centra je omogočiti optimalno dostop
dostopnost do storitev ter na enem mestu omogočiti urgentnim bolnikom v vsakem trenutku hitro in tudi učinkovito medicinsko pomoč. Vzpostavljeni bodo sodobni pogoji za izvajanje službe nujne medicinske pomoči za območje Koroške regije, ključno za združitvijo primarne in bolnišnične urgentne službe. No to bo pacijentu zagotovilo zdravstveno obravnavo na enem mestu in bistveno boljše možnosti diagnostične in terapevtske obravnave. No takole, prišli smo do konca oddaje aktualno, no v nadaljevanju vas tudi tokrat vabim, ko ogledo oddaje Obzornik, ki jo je pripravila kolegica Anita Špringer iz kabelske televizije Dravograd. V tem trenutku pa le še srečno.